Jaz, ko sem razmišljala o besedi samozavest, sem v bistvu prišla do tega, če razdeliš besedo na samozavest, v bistvu gre za zavedanje samega sebe. Ne? To se mi zdi v bistvu, kar je dejansko samozavest, ne zdaj ta videz. To seveda prije zraven, to žari ven, ampak tisto zavedanje svojih pomankljivosti, svojih prednosti, v bistvu sprav zavedanje sebe kot celote, kot nekoga, kateremu deluje več dejavnikov, ampak v bistvu si pa, je pa samo ena oseba, ki pa lahko to nadzoruje in to si pa ti. Mislim, da smo, ampak bi bila še bolj. To zdaj se pravi opcije, kako ojačati samozavedanje, ne, zdaj ali joga, meditacija, ne, te pač to, kaj danes pač poplava tega, lahko pa tudi sam to, kar te res veseli. Ne, se je to vsakmu težko v bistvu iti preko svojih omejitev, ne, jaz sem to pa to pa to, ampak je v bistvu po mojem lih point tega, v bistvu našega življenja, da v bistvu podiramo te ideje, to, kdo mi smo, ker dejansko smo veliko več, kot kar si mi pač omejimo, na kar se mi omejimo. V bistvu sem razmišljala o tem, da je v bistvu duh samo en med nami deljen. In to je treba res krepiti, to zavedanje. Mislim, da je konc, da je lahko dovolj tega ego pušanja, ker ego res samo išče opcije, kako bi nas ločil med sabo. Ampak mislim, da to ni point našega življenja.